Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, z te pozicije se še daleč lepše vidi kot tiste, kjer sem prej sedel in pravzaprav sem napolnjen z optimizmom in pravzaprav častjo, da se ta dogodek danes odvija tukaj. V mestnem odboru za res Slovenj Gradec, za katerega je prav značilno v obdobjih, o katerih je prej govoril gospod predsednik stranke, ni bil toliko ranljiv in je z dobrim delom, z aktivnostjo, pa tudi strmo posameznikov, kar precej posameznikov, uspel previhrati tudi tiste čase, o katerih je prej, pa tudi v preteklosti bilo veliko govora. Zato smo politično preživeli in zato smo se, lahko danes rečem, politično celo ojačali. Stranka Zares v našem okolju, v katerem se danes nahajate vi, pomeni pomembnega igralca političnega, če nas tako imenujem, in naš glas, torej Zaresov glas, se v Slovenj Gradcu sliši. Po današnji konvenciji sem pa trdno prepričan, da je pravzaprav ta konvencija zaveza za vse nas, ki v Zaresu delamo in tudi tiste, ki nas podpirajo, da se ta glas še bolj sliši v prihodnosti in da bomo storili vse, kar bo potrebno, da bomo to, tudi o čemer je prej govoril predsednik v svojem poročilu, tudi udejanjili. Nekako lahko rečem, da smo kar precej stvari, o katerih je bilo že dele povedano, že mi praktično preizkusili in smo že precej stvari tudi udejanjili. To pomeni, da je nova politika v našem okolju ves čas živela in seveda je treba razlikovati med lokalnim nivojem in državnim nivojem, o katerem je pravzaprav bilo že prej v nastopu predsednika govora. Prepričan sem, da današnja konvencija ne bi bila tako obiskana in ne bi bila tako nabita z optimizmom, če naša stranka ne bi, zagotovo trdim, preživela na lokalnem nivoju. In včasih smo premalo optimistični in včasih si premalo priznamo ali pa se pohvalimo, da nam je uspelo na lokalnem nivoju preživeti in da na lokalnem nivoju pravzaprav ideje stranke, vrednote iz našega programa ves čas, če ravno v oteženih pogojih, uresničujemo. In prepričan sem, da je tudi današnja konvencija za nas še večja spodbuda, da bomo v tem okolju v Slovenj Gradcu delovali vse tako dobro tudi vnaprej in da bo naš glas še bolj prisoten v tem prostoru. Velika čast nam je tudi, da ste se iz vseh koncev glede na današnje vremenske pogoje udeležili te konvencije, za katero smo pravzaprav že v nekem obdobju danes dopoldne razmišljali, da bi umaknili celo nekaj stolov, da ne bi ostalo preveč praznega prostora. Pa ste nas presenetili. In to me zelo veseli in zaradi tega tudi lahko povem, da smo se v pripravljalnem odboru, ki ga je vodil gospod sekretar stranke Uroš, kateremu bi pravzaprav morali sedaj ne nameniti en aplavz, ker si je resnično zaslužil z svojim mirnim, tihim, strajnim delom. In prosim, da mu zaplosim. No in ker smo v našo politiko, torej to našo politiko v lokalnem okolju, že v preteklosti upeli tudi humanitarno noto. In smo že lani, naprimer, dali pobudo naša stranka, da so občinski svetniki, pač koliko se jih je odzvalo, prispevali da smo zagotovili brezplačno počitnikovanje kar 16 otrokom v Fiesi. Da smo bili pobudniki, da se je v letošnjem letu v Slovenj Gradcu izvedla ena zelo uspešna akcija Homšnica 2013, ki smo jo mi inicirali in smo jo tudi organizirali, v pomoči seveda moram reči drugih in tudi mestne občine. In zaradi tega smo bili v pogovori s gospodom sekretarjem, da bi dogodek nekoliko okrasili in tako,
najprej, da bi zbrali prostovoljne prispevke. In je bila med nami enotna volja in odločitev, da bi to storili, vendar smo si premislili in smo dejali, dajmo mi nadgraditi in naši stranki bolj nekako paše to, da jo, da dodamo novo vrednost v smislu humanitarne note. V našem občinskem odboru imamo namreč članico, ki ima zdravstvene težave in je zdaj v fazi nakupa vozička invalidskega in smo predlagali, da bi tudi temu spoštovanemu zboru predlagali, da bi konvencija bi imela tudi humanitarno noto in da bi vsak po svoji moči prispeval, tamle zune smo pripravili eno lepo oranžno ovito skrinico, simboličen znesek za to, da bi mi to humanitarno akcijo v pomoč naši spoštovani kolegici tudi izvedli. Jaz vas vabim, da se temu mojemu pozivu ali pa pobudi odzovete in ste boste pravzaprav še bolj oplemenitili in še bolj požlahnili današnji dogodek. Hvala lepa.